Alo. Janek, servus. Ka gre? Ja, veš da gre, kaj pa ti? Pa bo, kaj si v službi? Ja, na terenu sem bil, ja, pa zdaj grem domov, te pa tak po starem. Ja, kaj me rabiš? Pa ja, nekaj sem ti mislil povedat. Imaš par minut cajta? Ja, povej, ni panike. Veš, Niki, nikoli se ti nisem prav zahvalil za to, ko si mi pomagal, ne? Ja, ne, kaj, vse okej? Okay? Da, poslušaj me, da ti povem do konca. Okej. No, se ne vem, kak ti naj povem. Bom kar povedal od začetka. Pred dvema letoma, ko mi je res šlo slabo, te veš, ko sem zgubil službo. Ja, gospod Smrk? Stopiš, prosim, v moje pisarno. Okej, samo trenutek. Kar tukaj? Ja, nek stvar je taka. Dobro, veš, da se zaradi krize krčijo javne finance. Žal smo od vlade v okvirju varčevalnega paketa dobili navodila, da moramo zmanjšati število zaposlenih. In po daljšem premisleku smo se vodilni odločili, da nas boš žal zapustil ti. Čakaj te malo, kak je to mogoče? Kak? Še ja imam projekte za dokončati. Jaz te prosim, če do konca meseca sprazniš pisarno. Vse imamo red, res. Kaj pa naj zdaj? Na zavod, naj grem, ali kaj? Tam so vrata. To ni bilo vse. Celo misliš, prijem domov. Celi pretresen zaradi tega, kar se je zgodilo v službi. Vzajem pošto in vidim, da me hoče oni majmun fukniti stanovanja. Za brez veze, ker naj bi soseda nadlegoval. V enem tednu sem mogel vun. Vse tak nisem vedel, kaj naj naredim. Pa sem mislil, evo, glej, bom poklical vse kolege. Pa mi noben ni hotel pomagati. V telefonu pa mi ostane sama ena številka. In to je bila tvoja. Vse nisem vedel, če se mi boš sploh glasil. Pa si se. Ponudil si mi dom in kar je najbolj pomembno, ponudil si mi roko in da lahko spet postanem tvoj brat. Kaj? Halo? Brat. Tvoj brat. Po parih mesecih pri tebi, ko sem bil ful obupan, nisem vedel, kaj naj začnem sam s sabo. Smislil na samomor. En dan sem se te odločil, da grem v hribe. Da si zbistri misli. Takrat se zgodi tisto nekaj najbolj neverjetnega. Vem, da se ti bo slišalo noro, pa da sem fukje malo. Samo glej, videl sem pač nekaj sem pač vijel. Ko sem se vrnil domov, nisem vedel, kaj se dogaja z mano. Mislil sem si, glej, Janek, adio, razfukalo se ti je v glavi. Ne vem, tisto, ko je bilo tam, mi je kar sledilo domov. Ponudil mi je svojo pomoč, ker je pač taki običaj.
Če jo sprejmem, dobim vse, kar sem si kadarkoli zaželel. A enkrat bom mogel plačati. Če pa ne sprejmem, bo ostalo vse isto. Fuh, bala se mi je zela ful dobra priložnost. Nisem imel kaj zgubiti. Bala sem rekel, ja, ok, probamo. Pol so se začele stvari kar spreminjati. Čez par dni me kaj pokliče šef, rekel je, pridi takoj v laboratorij, nekaj imam za tebe, no. Zdravo, Janek. Dobre novice. Ministrstvo je odobrilo dodatna sredstva in celo po naročilu predsednika vlade Jelinčiča si od jutri direktor zavoda. Jaz? Res, ok? Resno, ok? Čestitke. Mislim, kako je to mogoče? Svetujem ti, da greš domov, prespiš se skupaj pa se jutri vidimo. To še ni vse. Še isti dan sem spoznal Klaro. Ko v filmu. Zaletela smo se, jaz smo s njim pobral stvari. Ljubezen na prvi pogled, kaj ti narečem. Sem ti povedal, da pričakujem bebo. Ja, čestitam. Ful dobro. No, kakorkoli. Začele so se mi odpirati priložnosti, prilike. Kupil sem stanovanje, v katerem sem bil najemnik. Kupil sem si avto. Potem še drugega, tretjega. Klicali so me podjetniki, funkcionari. Povedali so me kaj neke biznise. Vse mi je ratalo. S Kanglo smo zmutila na 100.000 evrov. Samo on je bil vaden. Daj, Jane, kaj me zajebeš? Kaj zdaj si me klical, da mi poveš, koliko gnara imaš, ali kaj? Ne. Samo hočem, da veš, zakaj se gre. Včeraj sem spet dobil oni obisk. On iz gozda je spet prišel do mene. Hoto je Klaro. Samo je nisem mogel dati. V obupu sem predlagal eno zamenjavo. Halo, kaj si zadet? Kaj na drogah si je? Ali kaj? Kaj je s tabo? Prosti mi. Halo, Janek? Halo? Halo?